Preden pogledamo, kaj so izmerili naši testni vozniki Andrejka, Klemen in Beno, pa poglejmo še, iz katerih parametrov smo štartali. Prva zahteva je bila, da moramo ohraniti enak način rabe avtomobila. Se pravi, da avto nikoli ne zahteva nobenega posebnega ali drugačnega uporabniškega prilagajanja. Samo točimo gorivo, tako kot smo navajeni, na bencinski postaji in se vozimo kadarkoli in kolikorkoli že. Kar pomeni, da smo morali izključiti električne avtomobile, pa tudi priključne hibride. In prav tako nismo segli po plinu, saj se ta pri nas ni prijel, saj ni se še prijel do te mere, da bi ponujal enako raven dostopnosti in enostavnosti rabe, kot jo bencinski ali dizelski motor. In po drugi strani, na trgu tudi ni na voljo veliko modelov, ki bi jih bilo moč kupiti s tovarniško predelanimi sistemi za pogon na plin, kar se nam je zdelo vendarle tudi pomembno. O vodikovih avtomobilih in črpalkah ne velja izgubljati preveč besed. Razen morda tega, da polmilijonska petrolova in davkoplačevalska farsa še kar sameva in da bo morda kmalo dobila status tehnične kulturne dediščine. Tako smo pri torej bolj ali manj jasni izbiri. Bencin, dizel ali hibrid. In zdaj tisto, kar je bilo pri našem preizkusu najbolj pomembno. Preizkušali smo tri na videz enake avtomobile, ampak pod pokrovi so se skrivali trije različni motorji. Eden je bil hibridni, se pravi kombinacija elektrike in bencina, drugi bencinski in tretji dizelski. Ampak pozor, tudi med samimi agregati na isti pogon znajo biti razlike kar velike. Zelo velike. Med dizelskimi agregati, ki so pri Toyoti na voljo, smo namenoma izbrali najbolj varčnega. Med bencinskimi agregati smo izbrali turbo, prisilno polnjen motor, majhna literska prostornina, velika moč, obljubljajo dobre vozniške sposobnosti. Ampak to so hkrati tudi tisti bencinski motori, pri katerih se razkorak med dejansko porabo v realnem prometu in tisto, kar obljubljajo proizvajalci, doživi največji razkorak. Druga za naš preizkus zelo pomembna opredelitev je bila seveda povezana z prevoženimi kilometri. Ni pomembno samo število prevoženih kilometrov v celem letu, ampak tudi, kako jih prevozimo. Mi smo se osredotočili predvsem na dnevne prevožene kilometre, se pravi na tiste kilometre, ki se jim v dnevu ne moremo izogniti, recimo pot v službo in nazaj, pa še kakšni drugi dnevni opravki. S pomočjo statističnih podatkov smo določili tri testne voznike. Tri takšne, ki najbolj učinkovito prikažejo vzorec oziroma tri različne tipe voznika in dnevnih migracij. Jutranja vožnja na delovno mesto poteka zelo lagodno. Primestni promet 90-50, ni bremzanja, ni speljevanja. 13 km, po krajši pa 11, pa je malo čez vasi, po nobeni ni delež. Nimam drena na cesti. Zamaška nimam, ne morem ga dobiti. Se pravi, ko se odpravim od doma, vem, da bom čez 17, 18 ali pa 19 minut na delovnem mestu. In ni dovolj, da je teh 13 km gorensko-idiličnih. Tudi Klemnov slog vožnje je gorenski. Z mehko in lahko nogo. Stvar navade, že doma je bilo tako, vem, da je oče isto vozil in sem se navadil. In koliko ponavadi porabi? No, en kestel na mesec. Ja, sej, zato, ker imam mehko pa lahko nogo, sem govoril. Ne rabim pa računati. Spoznajmo Benota. Če ulovimo odhod med 26 pa pol sedmih, se pravi, to je ta zadnji čas, ko se odpravimo od doma, da se še peljemo čez mesto in da ne stojimo vsakih 3 metre. Ne? Tako da, in neč, otroke v avto in gremo ta prvi v vrtec, to imamo 3-4 km, 5-10 minut odvisno od prometa do vrtca. Ko otroka dame, potem pa če lepo vreme gre žena ali peš v mestu, drugače pa v bistvu pelem tele na glavni trg, tam jo odložim in jaz se potem pelem v službo v Adrijo, kar imam spet 3-4 km vožnje, 3 semaforje, rampe. Dej, če bi se pelo 5 zjutraj, bi bil v 7 minutah, zdaj, če se pelem po pol 7, je pa tu približno 15 minut, no, mestne vožnje. Odgovora na očitno vprašanje nismo iskali, kajti za trgovske potnike in vse, ki prevozite večino kilometrov po avtocesti in to z visokimi hitrostmi, bo dizelski motor še dolgo najbolj smiselna izbira. A tu je naša tretja testna voznica,
ki z raznoliko kombinacijo voznih režimov že v eno samo smer prevozi več kilometrov kot Klemen in Beno skupaj. Ob 17:30 sem v avtu, zato da se izognem prvi gužvi, tako da sem 17:55 v službi. Zjutraj je cesta večinoma prazna, tovornakov je precej, ampak ni pa te običajne mestne gužve, tako da pridem v službo v 45 minutah. Nazaj je vožnja bistveno bolj naporna, vračam se okrog 3 proti domu, od Ljubljane pa tja do Brezovice Loga je gneča, počasna vožnja s prerivanjem in vrivanjem. Potem pa se na Brezovci sprosti promet, pa do Logatca sem potem 1, 2, 3. Potem pa še užitek do doma, po lokalni cesti do Črnega vrha. V bistvu si takrat spočijem od delovnega vsak dana in odmislim stvari, ko so se zgodile v šoli, pa so me mogoče malo prizadele ali pa mogoče sem zaradi njih utrujena, pa tega ne nosim domov, si ta čas spočijem. Andrejka, Klemen in Beno so 3 tedne vozili enake Aurise, a vsak teden so imeli v nosu drugačen pogonski agregat. Vozili so točno iste relacije kot vsak dan, a te 3 tedne so si po vsaki vožnji zapisali, koliko je konkretni Auris porabil. In tu so povprečne porabe. Pri Benovih vožnjah ni bilo nobenega presenečenja, tu se dizel resnično ni mogel kosati s hibridom, ki bencinski motor vključi, ko se avto že premika s hitrostjo vsaj 30 ali 40 km na uro, torej vedno dela z minimalnim naporom. Najbolj potraten benciner z 8,9 porabe, potem bil dizel z 6 litri in zdaj ta zadnji teden sem s hibridom naredil 5,4 litre porabe na 100 km. Kaj lahko povzamemo iz Klemnovih umirjenih relacijskih voženj? Oba dva sta imela, ne vem, za desetinko drugačno porabo, se pravi dizel 4,4 pa hibrid 4,5. Ja, bencina je bilo pa 5,5 recimo, še en liter zraven. No. Tudi ni tako veliko odstopanje zdaj. Tako da za te moje stvari, ki jih delam, je v bistvu pogonski agregat kot tak nepomemben. Če torej na Klemnov in Benov vsak dan gonja proti dizelskim motorjem ne more vplivati negativno, pa bi na Andrejkine stroške vožnje v resnici lahko imela občuten vpliv. Na njenih vožnjah je bil namreč najbolj varčen dizelski motor, za 0,5 litra bolj kot hibrid in za 0,5 liter bolj kot 1,2 turbobencinski motor. A pravilnost sodbe nam seveda ne morejo dati samo izmerjeni podatki o porabi goriva. Kot ste pri naših testih že navajeni, smo šli tudi tokrat izračunavati prav vse stroške lastništva. A drugače kot pri testnem povprečju, kjer računamo za lastnika, ki prevozi 15.000 km na leto in avto uporablja 5 let, smo tokrat stroške izračunavali za konkretno število kilometrov naših testnih voznikov. Saj veste, že samo cent razlike na 1 km lahko v enoti enega meseca občutno drugače obremeni mesečni dohodek. Upoštevali smo torej vse stroške vzdrževanja za več oziroma manj kilometrov, stroške gum, zavarovanja, vinjete, stroške financiranja in fantje pri Eurotaxu so nam tokrat posredovali podatke, koliko bi ti trije Aurisi ohranili vrednost v vseh 9 kombinacijah. Če torej na gonjo proti dizlom gledamo z vidika tokratnega stroškovnega izračuna, lahko po eni strani vidimo, da bi Klemnu res moralo biti vseeno, kakšen agregat vozi. Prav tako Benu. In celo pri Andrejki so preračunani stroški v bistvu na strani hibrida in to že brez uravnotežene cene zaradi samodejnega menjalnika, ki so ga naši trije testni vozniki večkrat izpostavili kot točko preloma pri odločitvi. Vsekakor je nam v uredništvu avtomobilnosti ob pogledu na podatke hitro postalo jasno, zakaj je Toyota s tako lahkim srcem pristala na naš provokativen izziv, ki smo jim ga ponudili, ko so marca napovedali postopen umik dizelskih Toyot iz prodaje. Najprej sem zelo vesel, da ste se v oddaji avtomobilnost lotili tega projekta, ker pri Toyoti se že praktično 20 let trudimo večino ali pa veliko uporabnikov prepričati o tem, da izbira ali pa nakup hibrida ni kompromis. Predvsem želimo javnosti povedati, da je hibridno vozilo uporabno za vsakodnevne namene. Iz porabe goriva smo opazili, da
tako dizel kot bencinski motor imata v določenih načinih vožnje svoje prednosti oziroma slabosti. Hibrid pa performira prav vseh načinih vožnje približno enako. Mislim, da je 0,8 litra razlike med vožnjo na avtocesti pa vožnjo v mesto, kar pomeni, da ga lahko uporabljamo prav za vse namene. Z lastništvom hibrida zadovoljimo vse potrebe, ki jih, jaz lahko rečem, 90-95% Slovencev danes ima. A kaj je zaključni nauk tokratnega resničnostnega testa? No, to, da pri izbiri avtomobila ni enostavnih predpostavk. Izbrati je treba glede na lastne vožnje, lastne potrebe, pri čemer pa se žal lahko zanesemo zgolj na trenutne cene nakupa, vzdrževanja, goriva, zavarovanja, eurotaksa. Ob tolikšnih spremenljivkah garancije pravilnosti izračuna žal ne more biti, še posebej ob tako burnih političnih debatah, ki pravzaprav zdaj na glavo postavljajo svet avtomobilizma, ali kot je povzela testna voznica Andrejka. Ne vem, kaj se bo zgodilo, ne vem, kako hitro se bo zgodilo, najbrž ne prav hitro, no. Ampak najbrž se pa zna začeti s kakšnimi, ne vem, povečanjem davkov na dizel, no, ali pa kaj podobnega. Ko bom kupila nov avto, moram pač vedeti, da v naslednjih 10 letih ne bo kakšnih bistvenih sprememb na področju tega avtomobila. Ne vem, če kupam dizel, moram pričakovati, da bo v 10 letih ta dizel približno enako stal me, kot me prvo leto, ne? Ne pa potem tudi 10. leto. To je pol spet ne, tista dilema, a bi kupila dizela, če ne vem kaj bo čez 10 let z dizlom. A ne bi rajš potem hibrida, za katerega sem skoraj prepričana, da čez 10 let ne bo kakšnih bistvenih sprememb. Upamo torej, da smo vam s to akcijo ponudili 3 dobre približke, ki vam bodo pri vaših izračunih lahko prišli prav. In obvezujemo se, da vas bomo k tovrstnem testiranju še povabili.